Les armes. Thank you.
januar, kako smo tole vleko. Težko. Malo sem tiho, kot lokomotiva. No, probi tale moj štrik. Kaj? Jaz vse gre isto kot moj. A tako je šlo? Še težje je šlo, to ne gre tako težko. Mene je šlo težje, ko si bi varovala, je šlo še težje. Okay. Lej, ker zavaruj se najprej. Sam moram si ga nategniti. Ja, nategn ga. Ja. Si mrzla. Ti dam rukavice, sam ti bojo prepelke. Še podrena. Ja, recimo. Več čas moram lok imeti. Ja. Recimo.